za očete, za mame, za sestre in za brate. Za Šank debate, Slon in sadež, na Radiu Center. Ej, Jure, veš, ko ima ta zdaj Saša pa Polona to neko nagradno igro, ne? A ja, to, ko potujejo neki Barcelona pa Istanbul pa to. No, to ja. A misliš, da če bi jaz poklical, pa bi rekel, če mi dajo to letalsko karto od Polone za mojo ženo, misliš, da bi mi dali? Ja, zakaj pač ne kupiš ženi eno karto? Ja, pa jaz bi prav to karto od Polone bi imel. Ja, pa zakaj je ta karta od Polone zdaj tako posebna? Ja, ker je enosmerna. Daj mi en močni čaj, daj.